Vzrediteljica belih švicarskih očarjev Damjana Jugovic pa je v svoj dom povabila gospoda Božidarja Zajca, ki jo je na nedavnem srečanju navdušil s posebno surovo hrano za pse. Živjo Božidar, sem vesela, da si se odzval povabilo, tako da bi rada, če mi predstaviš malo vaše izdelke. No, lepo hvala, Damjana. Od tistega najnega srečanja v Domžalih, kjer sva na brzino se bolj spoznala s kožo, ti pa malo rekla o tej hrani. Me zelo veseli, da ti lahko povem, da to, kar vidimo od Farmfooda, je v bistvu cela linija naravnih izdelkov od hrane, hladno stiskanih peletov, svežih obrokov iz surovega mesa in vseh vrst žvečilk, pa tudi mleka v prahu za mladičke. Krasno. To se pravi, da ta hrana vsebuje vse, kar naj bi pes potreboval za svoj razvoj. Ja, v bistvu od mladička do najstarejšega psa, tako da mi se ne gremo tako imenovani food design ali pa ne vem kakšen marketing, kjer vsak pes rabi svojo vrsto hrane, ampak dejansko filozofija te družbe je, da nudi psu maksimalno tisto, kar mu rabi, se pravi čim bolj naravne sestavine v hrani, velika biorazpoložljivost zaradi kvalitetnih surovin in pa s tem tudi dobra prebavljivost in to prinaša zdravje in živahnost. Seveda, to se strinjam in zanimivo mi je to surova hrana. Nikjer ne vidim nekih vrečk, koščkov hrane, koščkov mesa, mislim. Ja, no, to je pa letošnji nov izdelek oziroma lanskoletni. Ravno zaradi praktičnosti in pa načina uporabe, tudi za napot. Aha. Tako da lastniki niso omejeni samo za pripravo zmrznega mesa, ker vemo, kaj pomeni ustaljevanje, porciranje, pa tako, če si na poti. Sem napravil v lični embalaži sveži mesni obrok, ki vsebuje dejansko vse, kar mora popoln obrok svežega mesa vsebovati. Tako da, aha, mogoče opozorilo, da mnogi mislijo, da je to surovi obrok samo meso, ampak meso ni samo surovi obrok. Surovi obrok mora biti popoln obrok, se pravi tudi ostale sestavine, ki so potrebne za normalno prehrano kožata. Imam pa vprašanje. Naša klinika bo verjetno imela mladičke. Je ta hrana primerna tudi za psičke v dobi brejosti? Seveda, seveda. To je v bistvu optimalna varianta za vzpostavljanje stabilne črevesne flore za vse vrste psov. Posebej še tistih, ki imajo probleme, ali imajo prebavne težave, ali imajo določene intolerance, alergije. Posebno so primerne tudi za prehod pri mladičkih iz mleka na prvo trdo hrano. Tako da prva trda hrana pri mladičku je ravno super, da je čim bolj sveži obrok, ravno zaradi vzpostavitve črevesne flore. Super. Ker mladički so brez črevesne flore in takoj na neko ekstrudirano hrano preiti kot prvo trdo hrano je mačkom problematično in se zavleče vse skupaj glede vzpostavitve flore in imunskega sistema pri njih. Kaj pa prvo navajanje mladičkov na hrano, mleko v prahu, te stvari, tudi vsebuje ta linija? Ja, torej mleko v prahu se uporablja kot dopolnitev, če ima samička premalo svojega mleka. V določenih kritičnih primerih tudi po kakšnih antibiotičnih kurah, tudi pri starejših, tudi pri odraslih psih je zaželeno to mleko dodati kot probiotični vir. Tako da mleko je iz kozjega mleka, tako da je mačkan drugačno in number one pa ravno zaradi tega, ker v času, ko so dali to na trg, so testirali z ostalimi izdelki na trgu in je bil najboljši na testih, tako da so iz tega, ker dali ime number one. Super. Super, Božidar, jaz sem zadovoljna, vesela, veliko sem zvedla v tej hrani. Me pa zanima, kaj je to? Ta preizkus. Aha, to je en tak generalen napotek, da bojo vsi razumeli, kakšna je razlika med ekstrudirano hrano, briketirano in pa naravno hladno stiskano. Enostaven poskus, ki pokaže, kaj se dogaja v pasjem želodcu. Ekstrudirana hrana ponavadi je lahka, toliko lažja in se v obželočnih sokovih se napihne in počasi razpada. Dočim pa hladno stiskani peledi se pa razgradijo, zaradi tega je v črevesju počasnejša in boljša absorpcija vseh hranilnih snovi, ki jih vsebuje.
Tako da preizkus tudi za doma napravljeno hrano ali pa mesno hrano, vse se potopi. Tista, ki je v tem istem nivoju, je kompatibilna ena z drugo, pa nista. Ostane v kužku in je to to. Tako. V redu, super. Najlepša hvala, Božidar, za obisk in za vso razlago. Hvala tebi tudi za povabilo, da sem ti lahko predstavil in pa nekaj skromnega za tvoje ljubljenske. Najlepša hvala, bomo z veseljem preizkusili. Superca.